Naj se tle pohvalim, ne, mi imamo maja praznovali 15 let. Lej, svaka vam čas, ko smo začeli z vami. Začeli shajati leta 2008, so rekli, da bomo do jeseni do volitev. No, vidiš, zdaj vas so tudi govorili, da ste mrtvi. Pa smo še zmeraj živi, pa upam, da bo še nekaj časa. Se mi zdi pol fajn, ker včasih pa ni dovolj prestola, da bi vse razložil, ne? Da pol te zgodbe tudi na podcastu pol nadaljujemo, ne? In bomo povedali na podcastu tudi tistega, kar česa ne napišemo včasih. Česa si ne upamo napisati. Dobrodošli v prvem podcastu Revije Reporter. Z vami sva danes Katarina Keček. In pa Silvester Šurla. Tisti, ki berete Reporter, naj jo poznate. Danes bova govorila o medijih. Medijih, to je tema, na katero se običajno vsi spoznajo. Vsaj mislijo, da se spoznajo. Mi dva sva bolj skromna, pa bova rekla, da... Da se še vedno učiva. Da se vedno učiva. Jaz celo kariero, 25 let, delam v tiskanih medijih. Katarina Keček ima to prednost pred mano. Mečkan malo starejša od tebe, enih par let, ampak imam pa tudi dolgo rep v kariere res, v novinarstvo. Ne? Katarina Keček ima izkušnjo tako iz televizije kot iz tiskanih medijev, tako da bo lahko naredila neko primerjavo. Vrsto let je bila prodorna, mlada novinarka na komercialni televiziji Zdaj Pop TV. Še vedno prodorna, sem ne več mlada. Imela je tudi svojo oddajo, Katarina, ja, če se prav spomnim. Ja, res je. Ja. To je bil sicer, tako bom rekla, mečkan malo moj karierni fail, ne? Ampak na nek način se mi je zdelo pa tudi normalno, se veš kot novinar, ne? Da lezeš ne? Iz reporterja, poročevalca, komentatorja, reportažnega, novinarga. Ne? Pa nekako se ti zdi vrhunca, ne? Ali boš vodo poročila, ali boš imel pa svojo oddajo. Ne? No in na koncu si postala spet reporter. Evo, na koncu se vrnila na začetek. Ne? Ja. Ti pa nisi bežal, bom tako rekla. Ne? Ja. Nisi bežal iz tiskanih medijev, ni te potegljeno. Res ne. Veš, eni smo bolj... Zvesti. Nismo za pred kamere. Stabilni. Lej, ta stereotip jaz razbijam, ne? Torej, če sem bila dobra za kamere, pa sem zdaj tu za tiskane medije dobra, ne? Pol to očitno ne pije vode. Kako ne? Se pa počutiš ti? Kako je? Drugač najbrž. Boljše? Boljše, zato ker zdaj mi ni treba biti lepa. No, midva se danes najo tudi snemajo, ne samo zvočno, tudi slikovno. Ja, bova poslušala torej in korak naprej narediti. Tudi na televiziji sva. Ja, zdaj sva v sliki, kako se reče, zvok in slika, kot se šika. Ja. Ne, upam, da je zvok boljši kot slika, ne? Ker podcast je v osnovi tudi temu namenjen. Ampak zdaj tako, če naj ogledam, pa če gledam vsa ta leta, ki sva jih prebila in se borila na te medijske trgo, ne, oba imava zelo rada medije še vedno, če ti čiva še vedno na tej strani. Ne? Ja, pravijo, da so mediji kot droga, ne? In da to malo zasvoji. Malo je res na tem. In težko, ko si enkrat noter, težko vanite, ne? Kaj ampak, tebe je zasvojil? Jah, mediji so me zasvojili. Ja, ne? Kaj tako, ne vem, novice, zgodbe, ljudje, lej, spremembe, vsaka, prednost, da si lahko prvi pri enih zadevah tudi. A veš? Ja, vsaka zgodba, ki jo napišeš, ki ima nek odmev v javnosti, ki se nekaj spremeni na podlagi nekega razkritja, ne? Ker jaz bolj ali manj sem se ukvarjal vsa ta leta poleg urednikovanja z preiskovalnim novinarstvom. Nisem bil klasični poročevalec in vsaka zadeva, ki si jo odkril, razkril, ki imela nek širši odmev, imela neke posledice v družbi, te je potegnila. Da si nekaj naredil prav. Da si prav, da si nekaj naredil, dobrega ne? Naredil. Na, ker ne na zadnje je pa tako, ne, če bi delal samo zaradi denara, ne, tega ne bi počel. Ne. Nekaj te pač vleče naprej. Moraš biti malo noro, ne? Če bi mi dva delala zaradi denarja, pa šla zdaj v politiko že zdal, ne? Ja, sej veliko novinarjev gre v politiko. Je, veliko, ja. Mislim, tako nekaj gre. Zelo, na nek način mi je hudo, pa na drug način sem zgrožena, veš. Pa ali po tretji strani pa lahko tudi rečem, ne, kaj na nek način. Razumem to prepletenost, ne, politike pa novinarstva, le, če delaš 20 let, kaj novinara, ne, si vsak dan na vezi s politiki, z njihovo filozofijo, z njihovim načinom delovanja. Po 20 letih to kar nekako normalno pride po ja, moje. Ja, samo novinarstvo ni samo politika, ne. Ni samo Marci politika, kaj. Čeprav v Sloveniji to zgleda tako, ne. Ja, ker ne? So pač politiki na največje zvezde. Če gledate zvečer poročila in so običajno največ prostora zasedajo politiki. Ampak politika ni
vse, kar je v medijih. Tudi v reporterju, ker pač to je reporterjev podcast, če ko berete reporter, je samo en del politike. Vse ostal... Trudimo se, da je en del politike. Trudimo se. Ja, čeprav jaz opažam, sem tako rekel tudi pri drugih člankih, ne sam pri mene. Ne? Ampak ko pišeš o kulturi, ko pišeš o športu, ko pišeš o socialnih zgodbah, vedno se ta politika nekje pokaže odzade. Ne? Zato, ker se ljudje pri vseh teh aktivnostih se počutijo oškodovane. Ja. Premalo denarja pri športu, kdo je za to kriv? Država. Premalo denarja pri šolstvu, premalo učiteljev, ne? Kdo je kriv za to? Spet država. Ne? Mislim, zdaj bom tako rekla, ne, čeprav hočemo na nek način zbežati iz tega socializma, ne, v katerem se očitno nismo dobro počutili, po drugi strani pa v glavah še vedno ostajamo zvesti socializmu. Ne. Država mora vse zadeve rešiti. Država bo uredila šolstvo, država bo uredila zdravstvo, država bo uredila medije. Ne. V redu. Ampak midva se v ta danes ne bova pogovarjala o politiki, se bova bolj pogovarjala o medijih. Čemu? In politiki. In mediji politiki. In politiki težko Vem. Tukaj preskočiva samo politiko. Zdaj, zadnja leta govorijo, da je tisk mrtv. Ne? To govorijo že 10 let. Govorili so, da so knjige mrtve. To govorijo že 20 let. Pa jaz pravim, če je tisk mrtv, potem je tudi televizija mrtva. Kdo pa še gleda linearno televizijo danes? Pa bova najprej začela govoriti o televiziji. Pa bi jaz rekel, kakšne so moje... povedal, kakšne so moje navade kot gledalca. Jaz v bistvu že recimo 5-10 let ne gledam linearno televizijo. Odkar se je ta časovni zamik pojavil? Odkar se je časovni zamik pojavil, prevrtim, recimo filme ne gledam na pač ne gledam reklame, če gledaš nek film na neki komercialni televiziji, moraš zraven gledati še pol ure reklam. Grozljivo. Grozljivo. In da smo padli zdaj to, da so na televizijah samo še reklame, okoli reklam se gradi program. Vem, samo zdaj prišli so po vseh teh zadnjih letih v Slovenijo streaming servisi. To razni Netflixi, HBO-ji, zdaj na zadnje prišel se Sky, Disney. Pa vedno večjih bo, ne? Disney. In če človek hoče gledati neko serijo, kadar, ali pa film, kadar ima pa čas, se naroči na tistih par evrov in gleda tam in gleda reklam. Tudi poročila zvečer, mogoče ne gledaš v celoti, ampak pogledaš samo na internetu par stvari, ki ti najbolj zanimajo. Jaz recimo pač moram po radni dožnosti gledati v tiste stvari, ki mi ne zanimajo tako, ampak vendarle tale digitalizacija, ki naj bi ubijala tiskane medije, ubija tudi televizijo, ki je še vedno, to pa treba povedati, najvplivnejši medij. S tem se pa strinjaš. Ja, jaz bom tako rekla, jaz sem na televizijo gledala kot najvplivnejši medij zato, ker je najhitrejši pri roki in brezplačen, tako bom rekla. In tudi na rabi snobene možganske celice, da bi ti zapopadil, kaj se dogaja okoli tebe, kaj gledaš poročila. Ne? Zato je najlažje, da bom tako rekla, da ne bom začutno zvenela. Poročila so narejena za neumne ljudi, ki ne rabijo nič razmišljati. Ne? Kaj gledajo, kaj lahko zraven igrajo igrce, kaj lahko zraven pijejo kavo in poslušajo pač poročila na televiziji oziroma gledajo, ukvarjajo se bolj s formo kot vsebino. To pa vem zato, ker sem jaz ogromno krat, da me rekel po mojih prispevkih, ki so bili mi recimo pomembni ali pa kakšne zgodbe, spraševala gledalce naslednji dan oziroma znance, sosede, ne, a ste gledali poročila včeraj oziroma news pa to, ne glede na to kjerkoli, pa več ali manj ljudje to gledajo. Ne. Potem sem jih vprašala, ok, povejte mi 3 zgodbe, ki ste si jih zapomnili iz sinočnih poročila. Ne. Ponavadi se ljudje niso zapomnili niti ene zgodbe, kvečemu eno, tiste, ki je bila glavna. Naslednje vprašanje je bilo vedno, povejte mi 3 novinarje, ki ste si jih zapomnili sinoči, ki ste gledali na televiziji in o čem so poročali, tukaj smo pa ponavadi mrkljali v temo, ker se ljudje niso ničesar spomnili. In takrat tudi ta moj stres od tega odmeva okolice, kaj bodo ljudje rekli do spado, ne? Zato ker se ljudje naslednji dan poročil več ne spomnijo. Vsebine. Vsebine pa sploh ne. Spomnijo so se in po forme, spomnijo so se, da so tebe spomnili, videli na televiziji. Spomnijo so, da so me videli oziroma, da sem imela grdo frizuro ali pa, da sem imela, da nisem bila namazana ali pa, da sem, ne vem, kakšno napako. Ne spomnijo se neumnosti, ne spomnijo se pa vsebine. In tudi mi, novinari, ki smo bili na uredniškem sestanku naslednji dan in ki smo se pogovarjali o temah, so bila sinočna poročila ponovadi yesterday news. Lanski sneg, nepomembno, gremo nazaj. In zato sem se, ne, kao gremo naprej. In zato sem se na televiziji po dolgih letih, po 20 letih naveličala, ker je bil vsak dan nov. Nikoli težko, da si nadaljeval neko zgodbo ali pa da si nekaj razpletal, ker je bila važna forma. A ne? Povej zgodbo,
v 20 sekundah, v pol minuti ali po eni minuti, v eni minuti in to je največ, kaj lahko dobiš. Ne moreš ti zgodbe povedati v eni minuti. Ne? Res je. Ja, najbolj, tles, prelomno pa se mi je, ko sem delala zgodbo o Martinu, mislim, da je Srbotnjak se piše, v enem Slovencu, ti poznaš to zgodbo, svojih koncev tam dol, pod Gurca, ne? Ki je bil po nedolžnem zaprt 35 let v slovenskih zaporih. Uhrnik, Martin Uhrnik. Tako Uhrnik, ja. Uhrnik, ja. Pardon, hvala za, za popravk. In pač, ko so ga izpustili, ne, sem dobila naloga, dobila sem 2 minuti, da njegovo 35-letno trpljenje popišem. Ne. Seveda se to v 2 minutah ne da. Ne da se. Ne, to ne se da v daljšem prispevku, se da pa to odlično predstaviti v tiskane medije tako, zgodbo. Tako. Ampak za tiskane medije, ko si govorila pri televiziji, da je odločilna forma in da ljudje gledajo, pri tiskanih medijih se morajo pa potruditi, morajo pa prebrati. In to je problem. In to je problem. Je tudi problem. Zakaj zato, je problem? Mo rekla, dežela lenuhov, vendarle. Zato, ker prihajamo generacija lenuhov prihodnosti, zato, ker rabimo bergle, zato, ker rabimo neke stvari, ki bi jo non-stop nekaj olanjšale. Vendar to ne velja za vse. Ne, ne, velja, ne, ne smemo pa splošovati. Zato ogromno, smo pa tukaj novinarji. Ogromno, ogromno ljudi je, ki bere, ki še vedno bere. Jaz ne bi rekla, da je ogromno, da je ogromno veliko ljudi, ljudi je. Statistični vidimo podatek je oprosti, no, da recimo knjige bere samo 20% Slovencev. 5% Slovencev jih recimo kupuje. Ne? 20% se mi zdi zelo nizek. Če sva tukaj pri knjigah, če to ostavim, ja. V 80-ih letih bil sem takrat otrok, hodil smo v osnovno šolo, prišli so prvi PC, začeli so govoriti, vem, sem gledal na televiziji neko oddajo o računalništvu, a ne? Da bodo knjige umrle. Da bomo brali samo še elektronske knjige. Ni, ne? Ni, ni tega bilo. Probal elektronske knjige, brat. Ja, jaz probal sem, ampak nisem zdržal, ne vem, mene so začele oči boleti. Tudi kakšen daljši tekst ne moram na elektronski napravi prebrati ali na zaslonu ali pa na iPadu, ker pač enostavno ne gre. Tudi, če imaš nek dokument, PDF, si ga raj natisneš, kakor brat. In tudi časopis, a ne, tudi časopisi, revije pa še sploh, a ne, tukaj imaš formo, kombinacijo fotografij in tekstov, oblike, kako je neka zgodba sestavljena. A ne? To je podobno, kot kar delaš nek prispevk na televiziji. A ne? Še zmeraj bo imela nek srž pri delu populacije, ki hoče imeti to revijo ali časopis v rokah in brat in tega ne bere na zaslonu. Zakaj ne bere na zaslonu? Zato, ker časopisov dobi neko širšo zgodbo, daljša zgodba, ker pa potem na internetu tega ni. Na internetu so naslovi, pa še ti so zavajajoči, običajno zakaj zavajajoči, z namenom, da se povečajo kliki. Zakaj so kliki na internetu pomembni? Zato več klikov pomeni več oglasov, več denarja od oglasov. In seveda ni enakovredno novinarstvo tiskano na spletu ali pa v časopisu oziroma reviji. Ne? Seveda je razlika, normalno da je razlika. Spletni, mislim, jaz kolikor gledam, ne, spletni portali pa spletni mediji, čeprav rastejo, ker gobe po dežju, ne, jih ne moram zapopati, kolikor hitro rastejo, so pa moji oceni več ali manj nekredibilni. Ne. To se mi zdi največji problem pri njih. Jaz, ko berem spletne portale po internetu, ne verjamem veliko v resničnost njihovih navedb. In v večini primerov se tudi kaže, da so copy-pastanje ali pa da so, gre za fake zgodbe. A, ne? A vendar le, kupaš, so tudi vsi resni časopisi imajo svoje spletne strani in ponujejo zgodbe. Jaz pa mislim zdaj pač, ker sva že pri tem, a ne, a so časopisi mrtvi. Jaz mislim, da časopisi niso mrtvi, še nekaj časa ne bodo mrtvi, se bodo mogli pa prilagoditi tej digitalizaciji. A ne? Da bo pač en del publike bodo imeli časopisi na spletnih platformah, drug del bo bil pa še zmeraj na tiskanih izdajah, ker tiskane izdaje pri večini časopisov, ki se bodo pač prilagodili novim razmeram, ne bodo izginile. Ne bodo, seveda ne bodo. Ampak, tako kot knjige ampak, niso izginile. Jaz bom, naj v dva bom poimenovala neka retro generacija, ne? Recimo jaz sem tudi še vedno ta tip človeka, ko ne morem kupovati obleke preko spleta, ker želim stvari potipati, zavohati, začutiti. Ne? In ogromno bralcev, ne, tako kot mi dva, želi tudi knjigo, jaz tudi knjige ne morem brati na v elektronski obliki, mogoče kakšen članek, preveč pa tudi ne, ne. Želimo tipati, obrniti, pustiti, ne, podčrtati karkoli, ne. In to je ta občutek, ta zgodba, ki jih tiskani mediji in knjige tudi podajajo, ne. Da ti čutiš in da lahko razvijaš neki občutek ob tem.
To se mi zdi zelo pomembno, ne, zato ker splet tega ne ponuja, ne, tega drugačnega doživljaja. Knjigo lahko sabo neseš, seveda lahko neseš tudi iPad, pa ne njem bereš. Ne. Ampak ti za ta iPad vedno potrebuješ še neko napajalno napravo, vedno moraš gledati še na neki dodaten generator, dodatno okoliščino, ki jo moraš upoštevati. Knjiga pa ne, ne. Čeprav zraven knjige nisi nikoli sam. Če pa imaš pa na iPadu, moraš še imeti kupenih žic zraven. Tako predstavlja malo zahtevnejši problema. Ne. Pa tudi recimo ta zadeva, ne. Brat meni na računalniku ali pa gledati neko knjigo mi je tako, kot da bi recimo bo rekla seks s kondomom na nek način, ne, točno tako, a veš, ni tega pristnega užitka, ne. Ne, torej je ponujeno čez neko platformo, tisto platformo na to platformo ne moreš nikakor vplivati in ni tvoja, ne, ker tisti, ki imamo radi knjige, imamo doma svoje najljubše knjige, ne, in te knjige nikakor ne moreš pretvoriti neko elektronsko obliko, ne, ja, svojim drži. Vonjem, svojo debelino, ne, z vsemi mislimi noter, ki si jih počrtal, ne, s katerimi že čuvaš recimo 20 let, ne. Je pa to Slovenija specifična, ampak to velja za vse medije, tako elektronske kot tiskane, za tiskane še sploh, ne, pač slovenščina, ne, mi smo omejeni na nek trg, ki ima samo 2 milijona, ne. Ti si prej smo povedala, eksotični, ja, kar si prej povedala, da pač še dalje manj ljudi bere, ja. Ampak jaz pa pravim, da en del ljudi bo še zmeraj bral, a ne? Da bralci, kljub temu, da je velika večina funkcionalno nepismenega prebivalstva, del bralcev bo še zmeraj obstal, a ne? En del bralcev bodo mogli pa tiskani mediji poloviti pač na spletu, a ne? Ker pa še en problem v Sloveniji. V Sloveniji problem so tako imenovani klipingi. Kaj to pomeni, a ne, za tiste, ki ne vejo. A ne. Obstajajo neka podjetja, ki so v Sloveniji povezana s temi oglaševalskimi agencijami, ki zjutraj, ko izide nek časopis ali neka revija, recimo v ponedeljek, ko izide reporter, preskanirajo vso vsebino reporterja, jo dajo v PDF obliko in pošiljajo svojim naročnikom. In njihovi naročniki so državni zbor, vlada, ministrstva. Ampak čakaj, to je kraja avtorskih pravic. Ja, mislim, ampak tema, glede na to, da je zakonodaja, mi smo te zadeve probali že nekako rešiti, pa nikakor ni šlo čez. Zakonodaja taka, da zahteva nek dogovor med to agencijo in pa mediji. Nikakor določenimi mediji. Za neko odškodnino, ampak mediji dobijo neko minimalno odškodnino. Zakonodajalec tudi založniki ne vložijo dovolj truda, da bi se to spremenilo, ker to ubija medije. Recimo, predstavljaj si, niso sam klipingi, še en kup enih stvari. Predstavljaj si, da si neka uradnica, recimo na nekem ministrstvu in zjutraj dobiš na računalniku vse, kar piše o tem ministrstvu z vseh medijev. Medije od tega nimajo nič, služijo pa te agencije s tem. Ja, potem tako bi potreba tole zakonodaje, ko se tega spremeniti, no, če smo že pa tema. Ne. Ampak imamo pa spet en problem na drugi strani, ne, zato ko smo mediji oziroma medijski delavci, bom rekla, tako razcepljeni, vsak na svojem koncu, ne, vsak na svojem hribčku, za kaj tašnjega bi se bilo treba združiti, ne, kar po Sloveniji zelo veliki problema. Ne. Ker to ni verjetno problem samo reporterja ali pa oziroma mladine dela, to je problem vseh slovenskih medijev. Da se copy-paste brez dovoljenja, ne, in da se pač to reproducira v drugih javnih inštitucijah, ki bi morale plačati za to. Ja, teda, to je vprašanje avtorskih pravic. Ja, to je vprašanje avtorskih pravic. Tako, ampak mi dva milja danes tega ne bova rešila, ne, tukaj v tem podcastu. Tudi tiskanih medijev, nažalost, ne bova rešila. Čeprav sem zelo zadovoljna, ker je zdaj pred parimi tedni, mislim, da si tudi ti, no, oziroma sem tudi v Mladini brala, pa še nekaj parih časopisih, zdaj mreka ta neka združena zahteva po pomoči države tiskanim medijem, ne, kajti tudi mi smo na tržišču, tudi mi se moramo obrniti ne, novim tokom, ki prihajajo in nisem to, tudi koronavirus je medije, sploh tiskane medije med ostalim tudi najbolj prizadela, ne. Samo omenim to, da se niso smeli časopisi prodajati oziroma, da niso smeli biti v gostilnah oziroma v kafičih kot brezplačna uporaba, v frizerskih salonih, ne. In to je trajalo kar 2 leti, zdaj ne bom najbolj pametna, no, mislim, da država medijem, sploh tiskanim medijem, ni nekaj pomagala. Ne, še posebej za časov prejšnje vlade, ker je pač premier Janez Janša napovedal vojno medijem, predvsem tiskanim medijem. To se mi zdi taka škoda, no, ampak, to, ko politika zdaj, ko ima vojno z mediji, to se mi zdi ko tako. Ko ti praveš, a ne, država mogla pomagati. Vse to ni samo v Sloveniji. A ne. Mi imamo modele že 20 let in več, tudi podobno v mehnih državah. Jaz vem, ko sem delal magistrsko nalogo na FDV, pa že 20 let tega nazaj, a ne, in sem študiral primer Norveške. Ne.
Na Norveškem so že takrat imeli mesa ogromno teh regionalnih časopisov in kaj je država, kako jim je pomagala? Pomagala jim je na sistemski način. A ne? Tako da jim je pomagala, da niso imeli zelo nizke davke ali pa sploh davkov, pomagala jim pri stroških distribucije, v čem je Sloveniji problem. Imamo državno pošto, ki ne raznaša časopisov, oziroma ob sobotah ne raznaša časopisov. Predstavljaj si ti dnevni časopis, ko prodaješ v soboto, imaš naročnika in potem ta naročnik dobi v ponedeljek še časopis. To pri reporterju se dogaja, izhaja v ponedeljek, nekateri naročniki ga dobijo šele v torek. In to državna pošta. Ja, ker so monopolisti, ne, pa postavljajo pravila. Vendar le. Vprašanje bi bilo, samo, kaj bi bilo, če bi imeli več pošt v Sloveniji, ne, različnih. Funkcija ne? državnih podjetij ni samo ta tržna dejavnost, ne, in tudi najbrž nek družbeni širši interes, ne, mora biti tle. Ja, ne dva, samo denar. Ja, kot opažam, ne, pošti v večjem interesu, da raznaša reklamne materiale, kot pač časopisa, ne, kar je bila tudi njena primarna slova, recimo, če gledamo v preteklosti. Ker tudi mediji na koncu, če rečemo, okej, predstavljamo na to tržno logiko, preživijo le najboljši tisti, ki imajo dodano vrednost, ne? Tisti, ki imajo bralce, s čimer se jaz na nek način do neke mere strinjam, ampak ne popolnoma, ker tudi mediji niso navadno tržno blago. Tudi novinarstvo je neka posebna dejavnost, ne? Ni enaka kot proizvodnja, ne vem, krompirja, ne? Pa je hrana pomembna. Ni, lahko rečemo pa, da prodajamo tudi meglo doskrat. Ne? Recimo, pri meni je problem pri novinarstvu to, recimo, da kakšno, spoko recimo na televiziji, je to simptomatično, za neko zgodbo preživim 10 ur na dan sem na terenu, s pogovoru, s snemalci, montaži, pa to, ne, 10 ur za 1 minuto izdelka, ki ga jaz ne morem prinesti domov. Pridem pol domov v 9:10, nisem imela kaj pokazati. Takole je dan šov, ne, ni tega, ne, to hočem reči, kar tudi opažem pri nas v Sloveniji, ni nečesa, kar si izdelal, da si lahko prijel roko pa nikomu pokazal, ne. Vse več ali manj so te neke storitve preneseno, ne, megla, ne, in tudi pri časopisih, tako, ne. Ampak, ne, kar si omenil medije, ne, tudi mi mediji smo, mislim, mi ne moramo pričakovati, da se bo družba obrnila tako, da bo nam prav, a se moramo mi obrniti proti družbi. Opažam še vedno ogromno nekih zastarelih potezov, recimo v medijih, naprimer, kar jaz nisem nikoli recimo razumela, mesečnik. Časopis, mesečnik. Imaš ti kakšno dajo na televizijo, ki je mesečnik, enkrat na mesec. Nimaš. Zakaj? Zato, ker ti gledalce, bralce, seveda moraš vzgajati. Ne moraš ga vzgajati tako, da se vidi v midva enkrat na mesec. Midva se mora videti vsak teden, ob določeni uri ali pa vsaki dan. Če hočeš vzgojiti bralca, da bo sledil tudi nekim v mediju. Ne? Samo največje probleme pri tiskanih medijih nimajo mesečniki pa tedniki, imajo dnevni časopisi. Kako pa to? Kako dnevne časopise obrniti? A to me zdaj vprašaš za recept, kaj je v Sloveniji 30 let. Mi dva tega gotovo, da bova rešila, tudi nisem poklicana na tem, delava pri tedniku, pri reviji, reporter. Čeprav spremljava, iz strasti pa spremljala vse medije. Seveda, reporter, naj se tle pohvalim, a ne, mi bomo maja praznovali 15 let. A ne. Le, svaka vam čas, ko smo začeli z vami. Začeli shajati leta 2008, so rekli, da bomo do jeseni dovolitev. No, vidiš, zdaj vas ste tudi govorili, da ste mrtvi. Pa smo še zmeraj živi, pa upam, da bomo še nekaj časa. Hvala Bogu, no. In zdaj bomo imeli še podcast. In evo, vidiš, no in evo, nadaljevanje, vidiš, da je tako, no, nadaljevanje medijev, ne, torej, če imaš tiskani medij in če hočeš biti v današnjem prostoru, seveda, proaktiven, napreden, torej moraš iti z mediji tudi naprej. Ja, podcast se mi zdi neka logična nadaljevanka zgodb, ki jih imamo v reporterju, ne. Tako je. Če začnemo neke zgodbe tam, ne, oziroma, če odpremo neke teme, se mi zdi pol fajn, ker včasih pa ni dovolj prostora, da bi vse razložilo, ne. To pol te zgodbe tudi na podcastu pol nadaljujemo, ne. In bomo povedali na podcastu tudi tistega, kar česa ne napišemo včasih. Si ne upamo napisati, če se nam Silvester Šurlo ne dovoli napisati. Tako da, za danes je bilo to dovolj, bila sva dovolj. A mi dva se komi začela? Gostobesedna, zanimive vsebine bomo imeli v nadaljevanju, v naslednjih podcastih. Vredno nas bo poslušati. Se bova pa trudila, no? Da ne bova dolgočasna. Ne bova, vse to, da ne bova dolgočasna. Samo mi dva, bo še kdo drug nastopa, mogoče pride še kakšen gost. Pa si lahko sva tudi mi dva. Lahko tudi. Jaz nimam težav s tem. To, kar se najo ne naveličajo. Tako da za danes je pa to vse. Jele, ko preživi priča, če. Ja. Prav. Ja. Nasvidenje. Srečno vsem nam.